Dragi prijatelji, spoštovana predsednica Nove Slovenije, spoštovani predsednik Slovenske ljudske stranke, draga najmočnejša ekipa, dragi vsi tisti, ki nas podpirate, nekateri že 25 let, vidim veliko obrazov, ki so postavili slovensko pomlad, ki so takrat okrepili upanje, če ga ne bi, če ne bi volili prav, ne bi danes tukaj prav nič zborovali za tretje evropske volitve v Sloveniji. Samo z zaupanjem ljudi, ki so videli dlje in bolje, je lahko prišla Slovenija do dostojanstva države, do dostojanstva nacije z lastno državo. Ampak predno gremo v programske in druge točke, bi se rad najprej zahvalil dolenskim vinogradnikom za prvo pomoč. Tamle dol, spodaj, so nam pomagali, da smo zdržali ta klanc in nam pomagali k tisti voli, ki se mora na Dolenskem vedno zgoditi. Zgodila se je tudi na našem prvem evropskem taboru leta 2004 na Ponikvah pri Trebnjem. Imeli smo tak tabor, da smo v tem kar zmagali. Torej, Dolenska je dobra izbira, da o ekipi, ki stoji tukaj ob meni, ne govorim. In naj vam povem ob 10. obletnici, da se takrat z našimi pogajalci, ko je šlo zelo zares, ko smo pripravljali pristopno pogodbo, se nismo pogajali glede človekovih pravic. Te smo želeli čim prej je mogoče sprejeti kot naš standard v naši zakonodaji. Torej, tam ni bilo debate. Mi smo se pogajali za cviček in za čebele. In moram reči, da tega nikjer v Sloveniji ne obžalujejo, tudi v Evropi ne. Malo so se nam čudili, seveda takrat nismo vedeli še za klimatske spremembe. Zdaj je vreme tako, da je lahko cukra preveč, potem gre alkohol čez 10 stopinj, zgubimo ime, dobimo pa boljše vino. Tega tudi ne obžalujemo. Kar se čebel tiče, moram reči, ker vidim med vami precej čebelarjev, takega privilegija nima nobena država članica. Takega privilegija, da bi domače čebele imele edino pravico leteti v svoji državi. To krajinska sivka ima to pravico. Gospe in gospodje, to seveda niso edine pridobitve, ki smo jih takrat izpogajali, kot je rekla že predsednica, kamorkoli pridemo v Slovenijo, mislim, da smo edina lista, ki je šla od kraja do kraja, od srca do srca, od ene do druge slovenske pokrajine. Povsod nas pozdravljajo table, sofinancira ali pa delno financira Evropska zveza. In moram reči, da smo doživeli po slovenskih pokrajinah govorico, ki je nekoliko drugačna od kakšne ljubljanske govorice. Občine, vsaka občina je naredila kakšen projekt in še delajo projekte in na nje še računajo. In moram reči, da v Bruslju nisem nikoli slišal kakšne ideje, da bi kakšno občino ukinjali. To poslušamo pri nas. Ampak mislim, da ta projekt ne bo uspel, ker proti voli ljudi se ne da. To smo videli na plebiscitih leta 90, pa tudi leta 2004. Nove občine so poživile Slovenijo, naj bodo večje ali manjše in vse uživajo pomoč sredstev iz Evrope. In gospe in gospodje, te dni, ko hodimo takole po naši lepi deželi, nas ponavadi ljudje sprašujejo, kaj mislimo o krizi, zakaj se je zgodila. Mislim, da je že gospod Hojs dejal, da se je zgodila zato, ker smo se odmaknili od tega, kar smo v Atenah podpisali leta 2004. Doživeli smo odmik od Evrope, najprej na področju spoštovanja pravne države. Če niso pred zakonom vsi enaki, naj si bodo podjetniki ali ne, potem ne moremo skupaj napredovati. Potem pride do sistemske korupcije, potem napreduje dogovorna ekonomija, potem pride do krivičnih socialnih razlik. Mi smo se s tem odmaknili tudi od vrednot slovenske pomladi.
vrednot, ki so nas povezale za največji projekt v slovenski zgodovini, za postavitev samostojne slovenske države. In mi mislim, da moramo doseči nek napredek na gospodarskem področju. Mi imamo sivo ekonomijo, imamo črno ekonomijo, imamo dogovorno ekonomijo, eni pravijo rdeča, in imamo evropsko ekonomijo. Mi se moramo po 10 letih odločiti, s katero bomo nadaljevali v našo prihodnost. Jaz predlagam, da omejimo sivo, črno in dogovorno in se odločimo za evropsko ekonomijo, ki pozna neodvisne podjetnike, neodvisno ekonomijo, ki ni politično vodena, ki ne sledi korupcijskim vzorcem in ki omogoča enakopraven nastop na trgu. Sveda moram povedati, da 500-milijonski trg je nekaj drugega kot 2-milijonski trg ali 20-milijonski trg nekdanje države. Naj mimo grede omenim, da so že 3 Jugoslavije propadle, pri nas pa eni še sanjajo o njej. In naj povem tudi, ker sem bil zraven v Atenah, ko sta gospod Drnovšek in gospod Rob podpisovala, takrat nismo podpisali nobene zaveze, da bomo delali bančno luknjo, da bomo razvijali sistemsko korupcijo in da bomo nagovarjali ljudi, naj emigrirajo v Nemčijo, v Novo Zelandijo, Avstralijo ali kam drugam. Takrat smo podpisali nekaj drugega. In moram reči, da težko poslušam tiste politike in tiste medije, ki nas prepričujejo, da so za naše stanje krive Evropa, osamosvojitev in demokracija. Ne eno, ne drugo, ne tretje ni krivo. Krivi so tisti, ki so hoteli več zase in na račun drugih in tisti, ki so stran gledali, ko so eni jemali. Ne bom šel v podrobnosti, ker sem bil lepo naprošen, naj končam nagovor v 10 minutah, vam zagotavljam, da bom šel prej z odra, preden boste začeli žvižgati. Torej, bi pa povedal zelo jasno nekaj. Suverenosti si nobena država ne more krepiti s proračunskim primanjkljajem, šibko gospodarsko rastjo in z močnim zadolževanjem. To je zaenkrat Slovenija, ampak lista, ki stoji ob meni, je prepričana, da je možna drugačna Slovenija in da je možna boljša Evropa. Zato bomo delali, zato smo se zavezali. In, dragi prijatelji, gospe in gospodje, sprašujejo nas, kaj smo dosegli v Bruslju. Jaz bom najprej povedal nekaj najbolj običajnega oziroma za moje pojme najboljši dosežek, ki sem ga dosegel v 2 mandatih, jaz lahko rečem, da lahko vsak Evropejec, ki v teh letih ali bo v prihodnje kdaj klical čez mejo ali pa ga bo kdo poklical po mobilnem telefonu, vsak tak bo čutil Lojzeta Peterleta v žepu. Zato, ker so šle cene gostovanja zaradi moje pobude navzdol in 15. decembra 2015 bo ta cena nula in vas žene ali možje, ko boste potovali čez mejo, ne bodo več spraševali, zakaj se je telefonski strošek dvignil, ko ste bili zunaj. Dokazujem s to pobudo, ki sem jo dal nekdani komisarki za informacijsko družbo, gospe Redingovi, da lahko nekdo, ki ni iz Nemčije, Francije, Velike Britanije ali Avstrije, ki nekoliko večje od nas, da ni treba biti iz velike države, da prodreš z eno idejo. Jaz se kot vaš zastopnik, kar mi je v čast in v veselje, nimam občutka, da prihajam iz majhne države. V Evropski zvezi nas ne preštevajo in ne upoštevajo glede na to, ali smo iz velike ali iz majhne države, ampak zakaj se trudimo in kakšne so naše ideje. Rad bi vam povedal tudi, da sem 2 mandata vodil veliko skupino evropskih poslank in poslancev, ki se bojujejo proti raku. In dosegli smo tudi s pomočjo slovenskega predsedovanja. V času, ko sta bili tudi naši 2 stranki, ki se stavljata to listo v vladi skupaj z SDS, smo postavili boj proti raku kot evropsko prioriteto. Od takrat naprej je rak
stalna točka na dnevnem redu ključnih evropskih inštitucij in koordinacijo boja proti raku v Evropi vodi Slovenija. Tega mogoče niste niti vedeli, ker se o tem malo govori. Jaz sem vesel, da je tako. Še nekaj bi vam rad povedal, dragi prijatelji. Veliko, takole bom rekel, nas je zaenkrat 766. Po teh volitvah nas bo 751. Za vsak naš glas se borijo razni interesi, lobisti takšni in drugačni, in želijo, da glasujemo tako ali drugače. In 8 glasov v Evropskem parlamentu pomeni zelo veliko in nič manj kot katerikoli drugi glas. In ko smo glasovali za bančno unijo, vsi evropski poslanke in poslanci smo podprli konsolidacijo Evrope, smo podprli njeno okrevanje, smo podprli nekaj, kar bo preprečilo, da se krize, kot so se zgodile na Irskem, v Grčiji, Portugalskem, Španiji in tako naprej in žal tudi pri nas, da se to ne bo ponovilo več. In ko bo stala bančna unija, potem bo konec tudi pri nas tovarišijskega bančništva, po katerem si dobil na telefonski klic lahko kredit brez garancije. Torej, ti časi bodo kmalu mimo, gospe in gospodje. Zdaj pa moram reči, da prihaja tisti del mojega nastopa, ki mi je najbolj všeč, in to je, da bom povedal nekaj besed o tejle enkratni listi, o kateri nekateri niso verjeli, da je mogoča. Jaz moram reči, da sem jo podprl takrat, ko je bilo še 80-20 v eni ali drugi stranki proti. Takrat, ko je prevladovala preteklost. Kakšen slab občutek. Veste, o čem govorim. Sedaj sem vesel, da v obeh strankah, ne samo odbori, glavni odbori, sveti in tako naprej, da podpirajo to idejo. Ko hodimo po Sloveniji in srečujemo predstavnike ene in druge stranke, vidimo, da je ta ideja prijela, da je prijela bazo, da jo je baza podprla, pa ne samo naša, teh dveh strank, slišimo ljudi različnih političnih prepričanj, ki pravijo, to je ta pravo, da sta se vsaj dve stranki v tej državi, ki je zelo polarizirana, sposobni nekaj zmeniti. Torej, jaz uživam v tem zaupanju dveh strank, da lahko vodim tako enkratno listo, odlično listo, ljudi z izkušnjami. V Bruslju sem se naučil to, da glavno moč imajo tudi v Evropskem parlamentu tisti, ki imajo izkušnje, ki znajo več, ki jih kdo pozna in tako naprej. Tukaj imamo 5 bivših ministrov, imamo 5 ljudi, ki so bili v državnem zboru ali v Evropskem parlamentu ali oboje. Imamo 2 odlični državni sekretarki, ena se je predstavila kot tista, ki se razume na evropska sredstva, ne jo vsi napast, ker vsega ne more zrihtati danes, ampak vam bo pa gotovo pomagala, ko bo v ekipi v Bruslju. Skratka, da o vinski kraljici ne govorim. Ne? Skratka, jaz sem vesel, res sem vesel, da lahko vodim takole ekipo, ki bo vaš glas v Evropski zvezi, ne samo v Evropskem parlamentu. Kjerkoli se pojavi Slovenka, slovenska poslanka ali slovenski poslanec, tam je Slovenija. To je moja izkušnja že 10 let. Tam imaš priliko promocije, tam imaš priliko, da povabiš človeka, ki še v Sloveniji ni, da ga vprašaš, kako se je počutil, ko je že bil. In kdor pride k nam, ta je naš. To je moja izkušnja. In dobili boste čudovite zastopnike, ki bodo okrepili glas Slovenije v Evropski zvezi. Takole, počasi bom zaključil, samo nekaj še o programu povem in si bom pomagal z besedami našega izjemno dobrega kandidata za predsednika Evropske komisije, mojega prijatelja Jean-Claude Junckerja iz Luksemburga. Torej, tudi on ni iz velike države, ampak je iz ene zelo uspešne države, ki je 5-krat manjša od Slovenije, ampak iz Luksemburga nisem še nobenega slišal, da bi rekel, prihajam iz majhne države. Če srečam enega iz Luksemburga, mi reče, jaz imam, delam en velik projekt, a te zanima. Zdaj, majhnost je samo v glavah, ne v majhnih državah. In
Ta gospod Jean-Claude Juncker je imel te dni eno dobro izjavo in predlagam, da si jo zapomnite in jo odpeljete, kamor se boste peljali. Rekel je, socialna skrb, sociala je preresna zadeva, da bi jo prepustili socialistom. Torej, mi, to so številni govorci pred mano že povedali, želimo okrepiti gospodarsko rast Slovenije, da bomo lahko široki v skrbi do tistih, ki so že zaslužili mirno dobo, da bomo lahko pomagali tistim, ki tega ne zmorejo sami, torej, da bomo lahko socialni, pravični, da bomo delili tisto, kar bomo ustvarili. Razlika naše liste ali naših dveh strank z nekaterimi drugimi je ta, da bi drugi delili kar naprej tisto, česar nimamo. In ker tega nimamo, je seveda treba imati drage kredite. Sem že prej rekel, da z tako veliko zadolženostjo ne bomo krepili naše suverenosti. Torej, gospodarska rast, skrb za nova delovna mesta je naša ključna skrb doma in v celi Evropski zvezi. In evropski poslanci, to je moja izkušnja, lahko k temu tudi kaj pomagamo. Druga zadeva je zdravje. Zame, bom rekel, je celo prva, ker če ni zdravja, bo tudi v podjetjih produktivnost padala. In jaz imam tukaj eno posebno idejo, ki jo podpirajo tudi drugi, da bi v Evropski komisiji postavili enega posebenega komisarja s kompetenco, se pravi s pristojnostmi in s budžetom, se pravi s proračunom, s kaso bomo rekli, človeka, ki bi skrbel za preventivo. Ko zbolimo, seveda pridemo hitro do zdravnika oziroma do bolnice. Če hočemo mi preprečiti dotok novih bolnikov, moramo delati z zdravimi. In tukaj Evropa lahko veliko prispeva, veliko koordinira, povezuje, financira, organizira znanje. In tukaj zlasti, ko se borimo proti raku, ki še vedno napreduje, lahko veliko naredimo z vzgojo, zdravo hrano, ki je bila že omenjena, s pravim razvojem industrije in tako naprej. In tretja zadeva, tudi ta je bila že poudarjena, mislim, da strani gospe Čadoničeve in Vinske kraljice, mi želimo biti posebej pozorni do mladih, ampak ne tako, da pozabil na starejše. Želimo tak razvoj, da bo vsak del naše družbe lahko napredoval v skladu s svojimi željami in svojimi ambicijami. Več o programu ne, mislim, da se je tistih mojih 10 minut zdaj izteklo. Torej, boljše liste, kot je lista pod številko 6, ne boste našli, kdor je na nejasnem, mu svetujte, naj ne išče naprej. Nima smisla. Naprej jih je še 10, ampak naj se ustavijo pri številki 6. Ne? Zdaj moram še nekaj zase povedati. Torej, kogarkoli iz te liste ob meni boste volili, boste zadeli prav. Noben glas ne bo zgubljen. Za tiste pa, ki ne bodo uspeli najti boljšega kandidata, pa naj obkrožijo Lojzeta Peterleta. Hvala lepa.